Servus vsi, dobrodošli za namem kanalu in pozdravljeni v novi epizodi Farming Simulatorja. Danes začenjamo v novembru, torej smo preskipali mesec od prejšnje epizode in tule notri imamo kar precej kanolinega olja za spraviti in kot vidimo še več kot 15.000 litrov dodatne kanole za sprocesirati, tako da niti približno nam ne bo danes uspelo prodati vsega kanolinega olja, ki je tukaj, kvečemo samo še tole in eno dodatno paleto, tako da bomo imeli vse skupaj, ja, se ne vem koliko tisoč litrov sploh je tule, kar neki palet je in cena kanolinega olja bi danes tudi mogla biti kar zelo dobra. Če si pogledamo 5800 po paleti, to sploh ni slabo, ampak vsega pa danes nažalost vse eno ne bo šlo spraviti v prodajo. Drugače, če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, lajkite video in ga šerajte. Zdaj pa gremo, preden gremo kanolo odvoziti, bomo počakali, da se še ena paleta tamle spona, naložiti kar v naš tovornjak jajca. Ta so že sponana in je vse ok z njimi, tako da jih lahko samo naložimo, pogledamo samo katera stranica se odpira, pravilna, odlično. Tudi tovornjak ni ravno na najboljšem stanju in bo kmalo zahteval popravilo, ampak ni to niti približno tako hudo kot pa naša case, ki ga še moramo popraviti in pa fend, ki smo ga popravljali v prejšnji epizodi. In tule ja, na tej strani ni res veliko jajc, ker smo jih kar nekaj zvozili v našo pekarno, zato da lahko tam delamo torto. Verjetno, če bomo šli kam v tisto smer, bom tudi preveril, če slučajno karkoli potrebuje še tista produkcija, ali pa mogoče moramo kakšne produkte spet odmaknati, zato da bo dovolj prostora za sponanje. Bomo šli čez celoten produkcijski tab malo kasneje. Preveriti moramo tudi živali, kot sem pogledal med epizodama, mislim, da imajo krave kar precej mleka za odvoziti, tako da bomo tudi to morali danes storiti. Pa zato, ker je bilo danes bolj malo jajc na tej strani, bom vzel tudi tole paleto, ki je ni čist povsem polna, ampak ajde, skor povsem, dajmo tako reči. Tele bomo prevezali, da jih ne strosim vse po tleh, potem pa naložimo še drugo pakungo. Pri tej drugi pakungi bom pa pustil tole paleto za čisto maljajci, ki je ostala, dok se nam tudi ne mudi s prodajo. Tako da to je to, zavežemo vse skupaj 20.800 litrov, nekaj manj kot pretekle leta, se smo že velikrat povedali, zakaj je to tako. Zdaj pa preverimo, kam lahko jaz to sploh peljem. Evo, smo glih na tebu za živali. Krave imajo ogromno mleka, nič slame, pa relativno malo hrane. Ampak dobro, hrano imamo eno miks že pripravljen za njih skupaj, tako da to je v redu. Pa tudi ovcem bo treba volno odmaknati, tako da danes imamo kar precej dela. Prvo pa pogledamo tule za jajca, najboljši prostor za prodajo, kot vedno, fast food restaurant, točno čez cesto. Tule je treba s tovornjakom kar paziti, narediti en ostro ovinek noter, da se lahko vsa jajca prodajo. Če odpremo tole stranico, da vidimo, smo pa vsem v triggerju, smo, super. In potem lahko počakamo, da dobimo skupni rida, odkoliko smo skupaj zaslužili od tega loada. 93.912 evrov, to je zelo dobro, dajmo se kar za začetek znebiti vsega kredita. Teb za finance, ostalo nam ga je samo še 10.000 evrov, tako da to je super. 85.000 ostaja na računu, nekaj dodatnega bomo seveda dobili tudi še zdaj, ko naložimo vso kanolino olje. Upam, da se je še ena dodatna paleta sponala, zelo zgleda iskreno, da se je, ja. Vse palete smo prej omaknali ven in tudi zelo ga je na zalogi samo 35 litrov, kar pomeni, da so se vse možne sponale, še vedno pa ostaja noter 15.000 litrov same kanole, tako da veliko olja se da še z tega predelati in bomo to predelovali tudi v naslednjem letu. Jaz bom te palete, dobro, tako grdo spet ne, malo bolj tako na fraj zložil, ker so zelo male, pa ni jih toliko velik, da bi cel tovornjak za to porabili. In tudi so edine, ki jih bomo še danes kamorkoli pelali, zato se ne rabim, kot rečeno, stekanjem preveč obremenjevati. Pa čeprav morda ne zgleda veliko, je tole kar fajna količina olja. 14.000 litrov, to res ni slabo. Gremo tule v, ja, tale prices tab, pogledamo kanola olje, rekli smo, da je najvišja cena okoli 5800 in to na grocery martu, kjer se že cena malo niža, ampak itek bomo še preden, bo ura 9, da se ponovno zniža že tam. Evo, tule pa vidimo, da se je kar neki medu sponalo in ta med bomo tudi lahko že kmalo prodali, moram pogledati, kje, pa kdaj, pa kako se ta med prodaja. Vem, da se ga tudi da uporabljati v produkciji za pa že kosmiče, sirijal, ja. Ampak tega verjetno mi vsaj ne na tej seriji, no, ne bomo delali.
Zdaj bomo prodali kanolo in tudi to, opa, nam zagotavlja kar opasen profit, še 82 tisoč evrov od kanole. In ja, smo že presegli 150 tisoč evrov na zelo enostaven način, bodmo realni. Tole ni bil najboljši rekverc, ker ga moram rekvercati kar daleč, vse tja zadi do parkirišča, zato da bom lahko potem tam sploh obrnil nazaj na glavno cesto. Tako da moram šele tule začeti takole malo zavijati, da prijemo glih v sredino. Odlično, no, dole mi je pa zelo fajn ratalo po enem času. Seveda lahko zdaj to parkolico pospravimo. Parkiramo jo lepo tule čisto zraven, tako kot smo jo prejšnjič. Mogoče z malo več klirjenca, toliko da se ne bo zabijala slučajno. In bom tudi tovornjak pustil tukaj. Zdaj grem pogledat tamle gor met. Mislim, da je to razlika med sponerjem, če se spomnite, ki smo ga mi postavili, in pa tistim sponerjem, ki je v base gameu. In sicer, da osnovni lahko naenkrat spona samo eno paleto, tale je pa poseben, ker jih spona do 18. Torej dve vrste, takle 3x3 grid, da jih prije polglih 18 in vsaka ima 400 litrov, tako da no, neki medu pa že tudi imamo, super. Zdaj pa moramo pogledati, nekaj denarja imamo, mogoče lahko celo kaj novega kupimo, če je kaj zanimivega v used machinery. V oktobra, kot smo videli, ni bilo nič novega, upamo, da je vsaj danes kaj bolj zanimivega. Dajmo reči, zanimive stvari so, a pa jih rabimo? Ne, tule ena res velika nakladalka, pobiralec za krompir in navadna prekolca 25 kubična. Nič od tega le, ravno ne rabimo, tako da bomo mogli vse tole spustiti in tale denar, ki ga imamo, nam bo kar ostal gor na računu. Zdaj pa skočimo v kejsa, bomo kar s kejsom vse tukaj delali in porihtajmo naše živali. Za začetek krave, ker jim bo kmalo zmanjkalo slame in nočemo, da bi slučajno nehale pridelovati gnoj, ki ga uporabljamo za gnojenje vinograda ali pa potem slurry za gnojenje ostalih pol. Se moram malo pogledati tudi, kak je stanje z obema dvema, zaradi tega, ker ne moramo se privoščiti, da bi karkoli tega overflowalo. Čeprav v končni fazi itak je potem zaloga toliko velika, da tu če overflowa se ne sekiraš, da boš pa kdaj rabil česa več. Slurja imamo čisto dovolj, bi jaz rekel, in tega bomo kar precej porabili zdajle to sezono, ko bomo vsa ostala polja še gnojili. Mleka je res veliko, se ne vem, kam ga bom sploh spravil. Ena mlekarna ga ima še 39 tisoč litrov, ta druga mlekarna ga ima pa še, o, samo 3 tisoč. Ok, jo bomo kar na tole zvozili in tudi vidimo, da, au, out of space. Smislu, da je vse cukr, ki smo ga proizvajali, oziroma vse sugarcane, ki smo ga imeli, da smo ga že proizvedli čez, ampak evo, za približno 8000 litrov cukra še bo. Jaz ga bom kar tak pustil, teh par 100 evrov, mislim, da me ne moti toliko, ko pa da bi zdaj vse se mi tule sponalo v paletah in bi mogel potem jaz to ročno voziti. Itak to bomo vse spravljali direktno v našo pekarno, razen če bo slučajno se zgodilo, da v enem ali pa dveh letih ne bomo porabili niti 5% od tega, potem bomo pa seveda malo rethinkali tole in mogoče tudi kaj prodali za običen profit. Jaz bom tole malo umaknil našega New Hollanda, tole mu lahko že končno dol spustim, zdaj imel par epizod dvignjeno gor, pa mu ne bi bilo treba. Toliko, da lahko prijem s kejsom zraven vse do tegale chopperja ali pa shredderja, budemo reči za slamo. Pol bom prestavil vse skupaj malo naprej in potem nazaj v New Hollanda, da vse skupaj naložimo. Pa zdaj, ko imamo denar, bomo popravili kejsa, ne skrbeti. Verjetno kar po tej nalogi za krave, ampak to je ja, bolj nujno kot pa samo popravilo. Do devetih moramo slamo spokati noter, za mleko po mojem bo še nekaj micenga placa, slame pa ne sme zmanjkati. Vzeli bomo seveda te štiri bale, ki so tule na strani, zaradi tega, ker so ne moramo reči glih napačne velikosti, ampak no, malo manjše in niso primerne za naše mikse, ki jih delamo, zaradi tega, ker imamo točno določeno velikost slame, zato da so miksi popolni. Te dve bali sta tako bolj šloh padli noter, se lahko to zagrabim, ne morem, ker jo je že zaznalo kot balo. Te pa gremo prvo tole stres noter in bomo potem rekvercani ven, dodali še dve bali, jaz če bom sloh lahko prišel dovolj davč, da tole spraznem. Probimo, o, pa bo šlo, super, toliko, da se ne zabijem. Prvi dve bali sta šli, tole itak verjetno ni pokrilo vseh potreb, ja, približno malo manj kot pa polovico. Tako da gremo nazaj ven, se parkiramo nazaj na isto mesto, da lahko nafilamo drugo rundo, še drugi dve bali, več pa danes itak ne bom tlačil noter. Važno, da ponucamo te bale, ki niso primerne za delanje miksov, potem pa bomo mogoče morali celo danes še narediti en dodat miks. V prejšnji epizodi nam to seveda ni bilo treba, ker smo naredili dva epizodo pred tem,
Danes pa bo, opala, po mojem spet treba enega dodatnega narediti, zato da bomo imeli skozi nekaj zaloge, ker je fajn potem po zimi, če mog slučajno kdaj pozabiš ali pa ko nam bo zmanjkalo materialov, je boljš, da imamo en miks že pripravljen. In tudi, ko govorimo glih o miksih, sem razmišljal, da glede na to, koliko so hiter zele kraje pojedle, šele novembra smo, pa bo že tale cel miks šel in tamle ne vem, če imamo glih mi toliko velik zaloge, da bi lahko še naredili še tri dodatne mikse. Oziroma, mislim, da glih dovolj bo, tri bale vsakič, pa tule imamo že silažo, ja, nekaj takega. Z enim miksom krave zdržijo približno 2 meseca. Če imamo mi tule za 3 mikse še stvari, potem bi mogli do marca že zdržati. Razmišljal sem namreč, če bi že ta mesec šel še enkrat kosit, ampak... Ja, je to tako delo, ko res zahteva ful dela, ful različnih mašin in sem iskreno niti men ne ljubi niti delati, verjetno pa tudi vam ne gledati, zakaj sem jaz spet zagličan, moram hitro pretevati do New Hollanda, evo. Tako da bomo to pustili, se lepo sfokusirali na naše delo na drugih poljih in tako moramo zdaj čez zimo vsa prebranati, pa seveda tudi pognojiti. Taka polja so še 53, 50, 42 in 40, tako da teh je kar neki. Pa enkrat vidim, da bo treba, po mojem lahko gremo kar za ta veliko slurry spreaderem eno rižo, tule bo treba še polje 54 dodatno pognojiti, zato da bo čisto v redu. To bomo verjetno naredili, ja, že v današnji epizodi, ampak ne v tem mesecu, šele decembra, zato da malo progresamo tudi mesece naprej, ne delamo vse v enem mesecu. Tole lahko je zdaj brez dodatnih postankov, ja, brez da se zabijem seveda tudi. Rikvercam tale nazaj na svoje mesto, toliko da imamo vse lepo pospravljeno, kot mora biti. Evo, točno tu, odlično, zdaj pa se zapeljem okrog cele naše kravje farme, zato da pridemo do mikserja. Spraznimo ven, kar je noter, pa bom videl, če bo kaj ostalo v mikserju, potem ne bomo delali novega miksa, ali pa če bo slučajno še kaj dost kravam falilo, če bo pa skor čist polno, ali pa bo celo v mikserju kaj ostalo, pa pa celo tudi danes ne bomo delali miksa, ampak se bomo s tem ukvarjali, ne vem, v naslednji epizodi, konc decembra, ali pa šele potem januarja. Bomo videli, dajmo sprobati, evo, tip, dajmo vse tole kar spraznat, pa lahko gremo kar takoj potem preveriti, kakšno je stanje krave. 43 tisoč, ja, veš kaj, bomo naredili še en miks, tudi to mi ne bo te danes ušlo, da bomo imeli za danes čisto poln fit trof, tako da potem decembra ne rabimo skrbeti, pa potem lahko res januarja naredimo šele novega. Takle en hudo brat naredimo zdaj s tem, pa bomo na hitrco zmetali noter vse potrebne stvari. Prvo aditiv. Ena bala slame, 3 ta velike bale sena, to so zdaj seveda ta večje 9000 litrske ali koliko že, ali 8000, no, ta večje 240 cm v glavnem, in pa še 3 bale silaže. Evo, miks je popoln, večji del je seveda sena, manj silaže, da gremo pogledati, mislim, da so vse 3 bale še ostale čist nespravljene. Itak je tega samo 5000 litrov, tako da evo, ko bomo tole spraznjevali ven, se bodo tudi te bale še noter razgradile in dokončale perfekt miks, tako da bo procent sena pol na koncu malo manjši in bo potem, ja, bolj izenačeno, dajmo reči. Se pa verjetno se bo to kar videlo, če zdaj unloadam, evo, se procent spreminja, ker se še silaža noter razgrajuje in ko se bo procent nehal spreminjati, pomeni, da je vse razgrajeno, odlično. In na koncu nam bo še vedno ostalo celih 33 tisoč litrov tu noter, kar je kar precej. Dovolj še za november, a seveda zdaj cel december, mogoče celo cel januar. Da ga ne pustimo v isti poziciji kot zadnjič, bom seveda tega našega New Hollanda primerno parkiral in spustil dol toto njegovo teleskopsko roko. Evo, perfekten plac, kadar ni tule bal slame, je pa tukaj New Holland. Kejsa parkiramo v garaži, vse kar rabim pa zdaj narediti je, pa se bom do tja kar, dajmo reči temu teleportu oziroma, kako se že reče, obiskal bom, no, našo farmo za ovce, kjer jim moram volno odmaknati, potem pa se bomo ponovno sedli v tovornjaka, aha, na tej strani nas je dalo, ponovno sedli v tovornjaka v glavnem in odpeljali krava mleko na tistole mlekarno, kjer ga potrebujejo.
Z odlaganjem te volne se ne bom neki preveč mučil in zabavil, važno je, da ni v triggerju, da se lahko nova spona, pa bom zelo preden gremo naprej tudi še, ko smo glih pri volni seveda, pogledal, kak je sploh kaj z volno in našim spinnerijem in vse, če vse dela tako kot mora, oziroma če je slučajno že kak backlog tega le našega fabrika, je super, 2200 litrov ga imamo, neki cot se dela. Tudi v spinnerju pa imajo še 10.000 litrov volne, kar je približno to, kolikor imamo mi tu, tako da lahko še tako skor do enega februarja bi si upo trditi, počakamo. Trave še tudi imajo, ja, sicer bolj malo, 54.300 litrov, bomo videli, če bodo zdržale, če ne bomo pa glih tisto eno balo sena mogli razkerati tule za ovce, ki ne bo šla v vse mikse. Če ne pa, imam eno dobro idejo, naredimo na hitrco zele eno balo za ovce tekle res na hitrco in sicer najlažje bi bilo, ja, da vzamemo kr dojc fara, priključimo predno kosilnico, vzadi direkt, priključimo balirko, tisto eno balo, potem kr z telehandlerjem odpeljamo ovca, tisto bo pa zihar zdržalo do spomladi, ko jim bomo privošli pa še par frišnih bal, pa nekaj trave še celo imamo, tako da jo, tudi to je super. Zdaj pa bomo obe dve zadevi unfoldali. Ali sem slučajno jaz unfoldil samo ta zadnjo? Ja, mislim, da bo bilo res tak. Obe dve stvari spustimo, obe dve stvari priključimo, pa bomo naredili eno ali pa dve bali. Čekaj, a sem se jaz zmotil? Ja, zgleda, da je balirka ostala dvignjena v luftu. Evo, no, zelo na tleh je, zdaj pa še vključimo tako oba dva kardana, to je potrebno, jaz sem po mojem prej tudi kardan pozabil vklopiti, pa nafilamo na hitrico tule. Eno balo, več tak ne rabimo. 10.000 litrov imajo ovce res za dolgo časa, tako da hraniti ovce se pa splača. Tisto travo skupna bašeš imaš lahko za 5 let, pa si v redu. Tule, če naredimo ovinek, mislim, da bi mogla balirka tudi vse, ali pa vsaj večino pobrati. Ne sme biti seveda preostro ovinek, tako vidimo, bolj ostro, ko je manj pobera, ampak dotekle bo v redu. Upam, da ne bo čud, zdaj bo malo čudno zgledalo dva meseca. Ko bo tako samo random linija tule sred travnka, ki niti ne bo ravna seveda, ampak ja, tule se bo mogel še malo obrniti, da prijemo do konca, naredimo to balo. Tule še eno rižo, evo ga, noter pustimo teh 91 litrov, to tako nima veze. Zdaj pa še gremo nazaj, ugasnemo kardan, takole, unloadamo, potem pa lahko tako foldamo nazaj skupaj tole balirko. Pa bom se pa kar z New Hollandovim telehandlerjem pripeljal sem. Tole bi lahko počasi padlo dol. Kaj praviš na to? Ali pa ej, lahko se kar pelje z mano po manj zahodi, potem z telehandlerjem sem. Zanimiv glitch, pa na koncu konca je še nekoliko uporaben. Sprednjo kosilnico full damo skupaj. Odložimo tule, sicer moramo vršiti po tleh, ker je ne moramo znižati, kadar je unfoldana tekle čist skupaj. Zdaj pa, ja, tule bom pa mogel vršiti dol tole balo, zato da lahko balirko normalno parkiram, tako se šika. Zabašemo, pa bo prišel New Holland iskat. Jaz moram pa zdaj narediti eno dobro ovinkanje, tekle en ostr ovinek zadi zraven med pobiravca bal in pa prekolco. Pa v nulo bi jaz temu rekel. Evo, tam ne smo se sicer malo zakajdali za uni steber, ampak to tako nima veze. Tule pustimo našega dojcvara, tako fino parkiranega New Hollanda. Bomo vzeli ven iz njegovega parkplaca, da gremo po to balo, pa jo dostavimo ovcam. Vse dodatne bodo pa potem dobile šele spomladi. Spet sem skoraj na piknu rangerja. Zdaj se mi zdi, da se skos okoli mene mota, ki mu nisem dal hrane. Evo, moram se spomnati obvezno, pred napredujemo do decembra in gremo naprej delati. Treba dati rangerju hrano. Obvezno, vsem živalim smo dali hrano. Dobro, mogoče ne piščancem, ker smo to naredili zadnjič, ampak vseeno. Ta večjim živalim smo vsem dali hrano, te pa moramo tudi rangerju. Ker tule gor čez jo bom dal tako, da ko se une dve spraznata, se bo pa spraznala tudi tale. In če si pogledamo, je tudi New Holland, tale telehandler, na seznamu mašin, ki so precej pokvarjene in bi jih bilo treba že popraviti, pa jih še vedno nismo. Hja, kaj češ? To je to dejansko za november, bomo zdaj malo bolj progresali mesece, zato da bomo v različnih mesecih delali različne naloge, da ne bomo vse delali samo v novembru. Dejansko bi lahko še v novembru vse pognojil, vse prebrano, ampak potem bi kaj preskipali do januarja, ko bi nekaj malega prodali, pa spet takoj do aprila, ko bi bil čas za sajenje in pa košnje. Tako da meni se to zdi malo smotano, tak pa bomo rajš malo več časa preživeli v vsakem mesecu in decembra najprej pogledamo used machinery. O, zanimivo, imamo nov tovornjak noter.
tudi tale Massey Fergusonova zadeva za sugarcane, ki je sedaj več ne rabimo, ampak v redu. Nobenih novih velikih traktorjev, glihko bi jaz pa res rabil velik traktor, zato da lahko tega le kejsa zamenjamo kot najmočnejši traktor, samo zaradi tiste cisterne, ki jo komaj da poganja. Zdaj pa, ja, nič novega iz mašinerju pametnega. Škoda. Kot rečeno, bo šel zelo naprej case. Se ne vem, bi mu dal sploh na sprednjo stran v tež. Po mojem ne, ker je to sam še dodatna teža, ki jo mora vleči in tistih 40 ton, ki jih ima v zadi z tem sprejerjem oziroma cisterno in potem so gnojšnico, ki bo noter, je čist dost, če se mene praša. Tako da, ja, case pride semle. Na popravilo, verjetno ga moram še malo naprej parkirati, ali kako je to, zakaj ga ni to zagrablo, za ga pa je. 11.000 evrov, ne preveč, paint condition je zelo za nič, tako da, ko bomo šli kaj na trgovino, če bomo kdaj kejsa prodajali, kar je zelo malo verjetno, ampak vseeno, ga bo treba prefarbati. Pa čeprav, farba še čist lepo zgleda gor, nič ne odstopa, nič ni hudo, tako da, ne, malo tudi igrca si tu pa tam kaj izmišljuje. Zdaj pa pogledajmo, upam, da imamo čisto dovolj te gnojevke že v cisterni, če ne bomo pa šli dotočiti, itak je tule čist blizu, samo malo se naprej zapeljamo, pa je to to. 8000 litrov, ja ne, tole ne bo niti dovolj za poli 54, ki sem rekel, da ga bom naredil še s tem. Zelo mi je všeč ta zvok, kako se tole fila, tako da ostaj realistični, tako da nice. Evo, 32000 litrov, to je polno, case spet dela s polnimi obrati, glih koma menja. Automatski traktori bi tule prišli skoraj bolj prav, ko pa tile, ko imajo power shift, ampak dober. Tule na tem polju bi mogli potegnati še en štrajf in predno to naredimo v probu, če se že uničijo kropi, če se zapeljem čez njih, ker tole 40 ton, da se čez vozi, bi se že skoraj moglo uničiti, ampak zgleda, da ne, da je še v premalem tem growth stageu, da bi jim to kakrko škodilo, kar je v bistvu fajn. To je zelo fajn, zaradi tega, ker drugač bi mogli iti nazaj podojec fara, pa uporabiti tisti 42 metrski spreader z umetnim gnojem, pa se mi zdi bolj, da delamo tole vse z naravnim gnojilom, ki ga naše krave pridelujejo. Točno se vidi, kje je pognojeno in kje ne, in naš tale sprejer zgleda, da je glih perfektne širine. Bolj ali manj perfektne, malo se rekvercnemo takole in ga lahko spustimo, kot smo rekli, takoj, ko toto zadevo spustimo dol, aha, ne, moram zamenjati implement, takole, takoj, ko tole spustimo dol, še zdaj začne polivati in se hkrati torej vžge in to je zdaj to. Tole širina delovna je res super. 30 metrov je itek več kot dovolj za celo kmetijo, ampak tudi na tem pasu je to perfektno. In kdo bi si mislil, da smo 30% tele cisterne takoj porabili že samo s tem, da smo naredili teto eno rižo. Zdaj pa naseveda čaka še, čekaj, da sem pa napačen odprl zraven, kar polje 53. Dobro, da sem se omaknil, skoraj bi me traktor zbil. Dobro, da sem se omaknil, skoraj bi me zbil vlak. Verjetno vse, kar imamo v teti cisterni, ne bo dovolj za celo polje 53, ampak bi pa moglo biti vsaj, no, za večino, za večinski del. Tako da, dajmo zdaj narediti en timelapse tega gnojenja, ker tole namreč ni edino polje, imamo še polje 50, pa 42 ali 41, ne vem, tisto, ki še ni pognojeno, tako da bomo še imeli kar precej dela. Ja, sem mislil, da bo tole kaj dolg timelapse, ampak prekinitev v delu, tole noče filat for some weird reason in hkrati sem tudi ugotovil, ko sem jo zelo v tebo zaživali, da sem pozabil odpelati mleko. Lahko, da je to razlog in da mi ne pusti delati, preprosto ne pusti, ja, s tem znojšnico, dokler ne odpele mleka, tako da hiter gremo v tovornjak, rekvercnemo tamle v tanker in bomo odpelali kar dva tankerja, zaradi tega, da bomo imeli nekaj časa mir. Zdaj pa tole, upam, da se ne zabijem. Totalno. Tako, to se fila, zdaj grem pa realno pogledati, če je bil to razlog, da se je to tale prikolica tule ustavila. Ali je mogoče to zaradi deža, pa zaradi tega ne gre? Ker tega res ne gre na filat. Start filling, R. Ok, jaz klikam R, pa tega ne morem.
Razen, če bi mogel takle dati na cisterno. Start fueling. Ne, dejansko ne gre. Karkoli človek naredi, te cisterne ne morem natankati. Gremo ven, turn on, okej, to nima veze. Unfold slurry distributor, to tudi nočemo, mi hočemo samo start filling. In tole nekako ne deluje, tudi če prijem čisto zraven in uporabim vse tele dodatne nastavke za filanje, da sem pa ja čist alignan. Evo, takole, da se prav priklopim gor. Malo bolj nazaj šela gremo. Takle bi to dejansko moglo zgledati, evo, da je tule priklopljeno skor skupi. Ampak se vseeno ne fila. Jaz ne vem, po mojem mi je res kriv dash. Dobro, to kar imamo noter bo v vsakem primeru dovolj za tisti štrajf, ki ga še moramo narediti na polju, ko je 1.50 ali 2.50. Potem bomo pač preostanek očitno morali dokončati januarja, ali pač enkrat, ko ne bo deža, če bo že decembra popoldne slučajno sončno. Tole mleko zelo pelemo v ta bližnjo, kako se reče, mlekarno. Ker je. Ja, čist zmanjkalo mleka in bom kar oba dva loada pelo sem. Potem bom pa verjetno mogel naslednjič, ko bodo imele krave polno mleka, pa ga pelati v tisto mlekarno v mestu. Par epizod nazaj sem malo bral komentarje, pa sem mislim, da nekje v najdu komentar, ko je en priporočil, da mlekarne poimenujem preprosto po real life pač življenjskih mlekarnah, kakaj kot imamo v Sloveniji. Ne, opcije so bile ljubljanske mlekarne, KTSM celjske, pomurske, in tole bi realno dokaj pasalo, ne vem, tiste tam v mestu, ker pač ja, so mestne bila bile celjske ali pa ljubljanske mlekarne, medtem ko bila bile tele, ko so dobesredno sred pola, ko je bolj podeželsko vse skupi, bila bile pomurske mlekarne, tako bi kar fitalo to v opis. Evo, start overloading milk, tudi iz triggerja lahko ta čas malo maknemo še par produktov, neki smo jih že tako zadnjič, ampak se mi zdi, da ima tetale mlekarna malo manjši spawning prostor, ali pa tudi če ne, ga je večino zasedlo maslo. Zdaj v drugi rundi bi se moglo pa spawnati, ja, malo bolj različnih reči. Ena paleta masla, ena paleta čokolade in ena paleta sira, ki smo ga še pridelali. Mleko se je med tem popolnoma spraznilo, tule bom jaz naredil en ostro ovinek, glih primern, ja, ovinek je to, da lahko priješ tetim šleperem na okol, kaj več bi bilo že težko. Zdaj pa spravimo tule noter še eno rundo mleka, zato da bo tista cisterna ali karkoli pač imamo na kravi farmi popolnoma prazna. Bom jaz zavil kar tule noter in tako moramo potem iti okoli krave farme cele. In fino je, kot vidim, se je tamle v weather forecastu spremenilo, da bo še decembra spet sončno. Mogoče pa res, kaj v igrci blokirano, da med dežjem ne moreš polivati gnoja. Sej, ponavadi se to dela pred dežjem, ne glih med dežjem, takda. Bomo videli, kaj povzroča ta problem. Lahko pa, da se je preprosto kaka cev tamle zaštopala, ker pač ja, nijemo v redu filtra ali pač v redu črpalke. Je kak velik kos gnoja prišel zravno, bum, se zaštopalo in ne gre več. Zdaj, hvala Bogu, tega v farmingu ni, bi bilo pa realistično, pa bi mogli kakaj CV dobiti na razen, pa malo spucati. Ampak se, bolj ko razmišljaš, bolj ugotoviš, da dobro, da tega nijemo v farmingu, ker bi imeli, ja, kar predsej težav s temi, mi je bila sam še ena stvar, za kjero bi se mogli sekirati, kjero bi mogli merkati. Že tako je zdaj s produkcijami kar dost več vsebin in dost več pač preprosto dela, ki ga moraš imeti pod nadzorom, zato da veš, aha, tu nucemo to, takrat je treba ta produkt prodati. Ne vem, na neki produkciji je zmanjkalo vhodnih materialov in je treba nove dostaviti, tako da je Farming Simulator iz tiste preproste igrce, kjer si sadil, pognojil, požel, poprebranov in naredil vse še enkrat na novo, se je zelo v zadnjih par letih res super razvila eno tako res simulator igrco, ki je dost strateška, kjer moč kar precej razmišljati, ko imaš že tako veliko farmo, sploh pa če igraš na singleplayerju, z multiplayerjem bi bilo verjetno malo lažje, ker bi imel več pomoči in lahko posledično tudi menedžaš dost večjo farmo. Sam je pa že tole kar precej zahtevno. No zelo dolgo, da tole parkirujem, bom dal čas kar precej na hitrej in sicer na 60, glih toliko, da bomo čim prej preskipali tale deževni del dneva, da lahko gremo naprej polivati gnojako, ker bi res rad to v decembru končal, preden bomo potem v januarju šli naprej polno stvari prodajati in rihtati vse. Ker se vemo za prodajo in vse to pa gre kar precej časa. Evo ga, s temle, kar nam je v kejsu ostalo, se v bistvu lahko odpravimo nazaj na tisto polje in ga dokončamo še med dežjem, če nam seveda igra to pustila, pa bomo pa videli potem, ko bo enkrat deža konc, če lahko nazaj nafilamo ali bi pa samo kak glič ali pa dejansko kaj zaštoflono v ceveh. No, zdaj pa sem ostal brez opci. Bomo začeli to polje, ponucali koliko imamo noter in potem še enkrat, I guess, probali nafilati.
če ne bo šlo, pač ne bo šlo, bo treba, ne vem, počakati na nov mesec ali pa reštartati igro ali pa narediti kaj podobnega, zato da se ta bug, če sploh to je bug, popravi. Stranico bi nam zagotovo moglo uspet narediti, da demo za začetek to. Pa potem koliko ostane še tule po ta daljši strani do konca, ne pričakujem, da mu prišli, to je do ne polovice, bi skoraj lahko. Še 1000 litrov, malo več nam je ostalo. In to je pa to. Spet lahko to dvignemo, spet zložimo skupaj, čeprav ta zadeva rabi glede na svojo velikost kar zelo dolgo časa, da se zloži skup. In tokrat pa ne bom rekvercu noter, da se ne zapravljam časa, če ga bomo šli potem na koncu itak parkirati, če ne bo šlo. Pa bom potem kasneje se obrnil, zato da bomo lažje šli napredelati, če bo slučajno tole zelo refilalo. Ampak ne, to res ne gre. Sem pogledal tudi še v construction tab enkrat, zato da bi slučajno, ne vem, če sem kaj falil ali bi mogel kaj dodatno postaviti zaradi tistega extensiona ali karkoli, ampak ja, ne deluje nič, kar poskusim, tako da zgleda, da bomo mogli tukaj kolati a day, kakor se reče. Zdaj jaz se bom zapeljal en krog po farmi. Ja, tatle moj traktor že ima težavo zavijati, tukaj je to težko vzadi. Verjetno bi rabil utež tisto tritonsko v spredi na koncu koncev, le v vsakem primeru. No, in bomo s tem zaključili naše delo v decembru, zdaj pa moram tule na teres to spraviti, kar je že tako ali tako podvig sam po sebi. Zdaj pa spravimo tole nazaj na svoje mesto, brez da mi traktor obrne po možnosti. Evo, kar tule ga bom parkiral. Sklopimo seveda ta sprednji priključek in je to to. Case je malo razbremenjen. Ne rabi več vleči, ne vem koliko, 40 ali koliko smo rekli ton. In se lahko tudi gre malo odpočiti. Odpočili si bomo pa tudi mi, zaradi tega, ker je v bistvu to vse, kar bomo počeli v decembru. In s tem tudi vse, kar bomo počeli v današnji epizodi. Tako da, če ste uživali, stisnite like, naročite se na kanal za več vsebin in seveda šerajte video. In se vidimo v prihodnji Farming Simulator epizodi. Čau!